Lonec bi šel, pa nima nog. V Radovici sta živela mož in žena, ki sta bila brez otrok. Za dvoje ust ni treba mnogo jela, zato je imela žena same majhne lonce, v katerih je kuhala zase in za možička. Nekoč pa so ju obiskali sorodniki. Žensko so pričele pestiti skrbi, ker je imela premajhne lonce, da bi vsem gostom skuhala obed. Zato je odšla k sosedi, kjer si je izposodila velik lonec. Ko pa so gosti odšli, ženska iz posojenega lonca ni hotela nesti k sosedovim. Hej, možiček, nesi lonec k sosedovim in se zahvali, ker so ga nama posodili. Je žena naročila možu. Jaz si lonca nisem izposodil. Je mož odvrnil ženi. Kdor je šel pon, naj ga tudi vrne. Lep glas potuje v deveto vas, a grče trikrat dlje. Mož in žena sta kričala in se zmerjala, da so vsi vaščani pritekli pred njuno bajto zijala prodajati. Ko sta zagledala sosede, ju je bilo sram, zato sta se sporazumela, da si bosta govorila: lonec bi šel, pa nima nog. Kdor se bo prvi zmotil in spregovoril kaj drugega, tisti bo zanesel lonec k sosedovim, je dejal jezljivi mož. Domenjeno, je pristala žena. Prva je zajezikala žena. lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog. A mož ji ni ostal čisto nič dolžan. Lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog. In je ta stavek ponavljal kakor brez uma. Tako sta žlobudrala vse popoldne. Ko pa se je zmračilo, je pot zanesla mimo njune bajte trudnega popotnika, ki je bil namenjen v metliko. Bal se je, da bi v temi ne zgrešil poti, zato je vstopil v bajto in povprašal: povejta mi, dobra človeka, katero pot naj uberem, da bom prišel v metliko? Lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog. Je možiček trdovratno ponavljal in popotniku ni odgovoril na vprašanje. Lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog. Je tudi ženska ponavljala, a med govorjenjem je le iztegnila roko skozi odprto okno in tujcu pokazala pot v metliko. Popotnik se je zahvalil in stisnil ženski v roko svetel novec. Lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog, lonec bi šel, pa nima nog. Je trdovratno ponavljala žena in se nagajivo posmehovala možu ter mu molila novec pod nos. Takrat pa je možiček vzkipel. Hej, ženka, novec boš dala meni, da si bom kupil tobaka. Tako je mož izgubil stavo. Moral je nesti lonec k sosedovim. Ko pa je odhajal iz bajte, se je na pragu spotaknil ob pajčevino, telebnil na zemljo
in razbil glinasti lonec. Zato je tudi pripovedke konec. Poslušali ste belokranjsko pravljico Lonec bi šel, pa nima nog.